Veš, kaj mora narediti? Sprednje nogice malo bolj nazaj. Ja, veš, in tak naprej hoče postaviti. Tak je. Dobar. Je rekel Tomaš, ta pa ima bolj trdo, bolj orv roko, tako veš, da primeš. Veš, ful narobe je bilo vedno pri njem, če pogledaj slike, poglej si slike iz razstave, vse posod ima glavo naprej. Ja. Si videla? Mi jo moramo pa gor držati. Ja, sem pa videla, ja. To je ful škoda, ne, pri njemu, ker potem mu tako raztegnemo telo.